Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Ja, je tisti pravi čas. Je kavica že pripravljena ali pa čaj, kozarec vode morda? No, danes smo precej klepetali tudi preko naše spletne strani www.klepetobkavi.si. Objavili smo cel kup novih svežih novic in vaši komentarji vsekakor so zaželjeni. Sicer pa smo nadvse aktivni tudi na Facebook strani. Najdete nas pod Klepet ob kavi. Zelo pa vam priporočam tudi stran Dobra odločitev na Facebooku družabnemu omrežju. In tam najdete mnogo zanimivih stvari. Sicer pa sem danes preverila tudi zdaj, kaj se spleta tiče, sem danes preverila tudi, koliko imamo ogledov na YouTube kanalu. Torej, tam lahko najdete vse minule posnetke, ki so se že zgodili. In moram reči, da je teh več kot 1.200.000. Tako da moram reči, da sem počaščena in zares hvaležna, da spremljate vse starejše posnetke, jih delite, kajti prišel je čas, da se začnemo povezovati. No in zanima me, če ste kdaj že slišali ali pa mogoče celo uporabili za tisti pregovor, ki reče, če kruhek pade ti na tla, poberi in poljubi ga. Pa enih kup pregovorov in rekov obstaja o kruhu in danes bomo o kruhu veliko govorili. Z mano je človek, ki govori, da je raziskovalec in da se ukvarja z življenjem pred smrtjo, da si življenje pred smrtjo zaslužimo in sicer na takšen način, da odpremo oči. Danes bomo odpirali oči in usmerili pogled na kruh. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, gospod Edo Marinček. Lep pozdrav. Kaj se zgodi, ko pojemo žemljico oziroma, ne vem, kos kruha ali karkoli podobnega? Ja, za ljubezen gre v osnovi, torej kruh je ljubezen, to ni nobenega dvoma. Nam smo navezani zadnjih 10.000 let, zato je govoriti o tem, kar bom danes izpovedal, namreč, da je kruh tudi skrivnostni tihi ubijalec našega življenja, je to nehvaležna naloga. Veliko raje bi prodajal, ne vem, kozmetične izdelke, kot pa govoril resnico, do katere sem se prebil tako, da sem se pridružil raziskavam dr. Braganta Srečka iz Ljubljane, ki je zame genialen človek, bom rekel, kar epokalen. Slovenija je z njim malce, bom rekel, zamudila svoj vlak, ker ga ni postavila na pediestal, tja, kamor sodi. Torej, no in v sklopu teh raziskav, to se pravi, večinoma so bile to testirane na samem sebi, smo leta 1985 tekli na stadionu Žak v Ljubljani na 1000 kilometrov, 10 dni v krogih. In že takrat je dr. Brgant v svoji knjigi zapisal poglavje Kruh na zatožni klopi. Ker nisem tip vernika, da bi slepo veroval, sem vse to preizkušal na samem sebi in v 30 letih marsikaj dognal in lahko rečem, da kruh ni tako nedolžen. Kruh je čudovita iznajdba človeštva, ki pa ne raste na nobenem drevesu, ga ni. Torej, ne gre za nekaj naravnega, gre za našo izmišljotino. Namreč v kruh je ena skrivnost in to je pšenica in ogljikov hidrat oziroma škrob v njem. Ta je problematičen. Ni problematično jajce v kruhu, ni problematično sol, ostali dodatki, kvas in tako dalje. Ampak prav ta kemična spojina ogljikov hidrata z imenom škrob, ta nas splahuje počasi, ker je lažje topen, bo v krvi izrinil teže topne snovi in bo v naše mitohondrije peči prišla lažje topna snov. Ta je vedno sladkor, na koncu dobimo po tem ciklusu, dobimo sladkor, gre vedno v izgorovalno pečico mitohondrija v celici. Težava je, kako ta sladkor dobimo. Ali neposredno, ali pa z raztapljanjem lastnih maščob. Ker smo pa že 10.000 let vezani na pšenico, ki je eden od ogljikov hidratov, oziroma škrob v pšenici,
so tukaj se počasi začele kazati degenerativne spremembe na celotnem človeškem organizmu. Gre za proces, ki traja 10 tisoč let. 10 tisoč let smo že zaljubljeni v to rastlino z imenom pšenica. Zanimivo. Pripravili ste nam tudi nekaj fotografij oziroma nekaj takih predstavitev, ki jih bomo tudi komentirali. Gremo kar torej k prvi fotografiji. Torej, kruh je življenje, a tudi prezgodnja smrt. Torej, ni tole pretiravanje. Dejansko je kruh tihi ubijalec ravno zaradi te pšenice. Ja, zaradi pšenice in lastnosti, ki jih ta pšenica ima. Torej, zelo bom govoril čim bolj preprosto in enostavno. Ja, lepo prosim. Torej, gre za kolektivno drogiranje, se pravi, kar se tega tiče, z karbohidrati. Karbohidrati, ja. Torej, gre za po dr. Bergantu hidratništvo. Torej, nekaj zanimivega povem zdaj, ko smo ravno tukaj. Namreč, že Freud je iskal v svojih sanjah, v knjigi o razlagi sanj, on je sanjal neznano kemično snov, vendar je ni mogel določiti. Sanjal jo je, ker se je spraševal, odkje toliko patologije in bolezni. In je nekako slutil, da vse le ni v seksualnosti, da mora biti neka snov kemična, ki to povzroča v ozadju. In to je ravno... In to mislim, da je to pravzaprav pšenica z svojimi derivati, ampak danes je pšenična industrija tako mogočen posel, da gore kaj, bom rekel, izumlja tukaj preveč, ker ne gre skozi. Ker smo včasih, ko je dobiček pomembnejši od našega lastnega zdravja. Absolutno, gremo kar na naslednjo fotografijo, pa da vidimo, torej nova pšenica naj bi bila tudi kriva za toliko debelosti. Zdaj smo prvič v zgodovini človeštva v času, kjer so že dejansko dojenčki rojevajo predebeli, se pravi pretežki, preobilni. Tako je to, ja. Tako je to. Zdaj, neverjetno je, da ker gre za ljubezen, sem rekel, pšenica je v bistvu opijat, kot dr. William Davis razlaga v svoji knjigi. In to pomeni, da smo pravzaprav kolektivno drogirani z izobiljem pšenice in njenih izdelkov. Zato se je težko tukaj pogovarjati o eni objektivnosti. Če je, recimo, bom rekel, kar večina človeštva drogirana, pa naj še tukaj sporočim, da se del škroba v presnovi spreminja v heroin, torej živimo v heroinski družbi. Imam prijatelja, ki je bil odvisnik od heroina in pravi, ko pojem pico, je isti občutek. Zadetost, z belimi pogleda v zrak. Torej, kje smo? Kje smo, v kakšni družbi pravzaprav živimo? Če je to odvisniška družba, ne bomo se nikdar znebili izobilja, preobilja ogljikohidratov. No, jaz sem bom nikoli pozabila svoje prijateljice, mislim, da jo poznate, Minke, ki je enkrat pri kosilu rekla, sem rekla, lej, probi ta domač kruh, in je rekla, joj, Jasmina, kruh je zame strup. Ja, torej, kruh je strup, vendar, če smo vam zaljubljeni, se veste, če vi ljubite nekoga in ga imate v sredici svojih možganov, vam nekdo zaman govori o tej ljubljeni osebi, da je nekaj z njo narobe. Ni. Ljubezen je slepa. Torej, ljubezen je slepa in iz te opcije je pravzaprav in vsi smo odvisniki po tem takem. Večina. Velika večina se pa javlja, bom rekel, že spet znova v Ameriki, namesto v Sloveniji, organiziran odpor civilne družbe temu nenehnemu overdoziranju z ogljikohidrati vseh vrst. Ni tukaj problem samo pšenica, problem je tudi oziroma kruh, ampak je tukaj problem tudi ostala industrija. Kaj pa tista prva trava dejansko, ki je prišla? Kaj se kromosomov tiče? 12 kromosomi, to je bilo prvo srečanje. Vse kaže, da po našem prihodu iz oceanov na kopno je vladala strahotna lakota in smo bili prisiljeni, naši predniki seveda, jesti karkoli, kar ni bežalo od nas. Kot plenilci smo bili prešibkih pljuč, prekratkih nog in nismo nič ujeli, torej smo jedli travo na koncu, samo da smo preživeli. Kruh, ki je iz tega izvaja, kruh nas je v bistvu rešil v te prve velike lakote. Zato smo ga tako vzljubili. Nismo pa vedeli, da ima v sebi kemično past, da je v bistvu, da nas zasvaja z opijati. V tem je velika težava.
tukaj se potem vse skupaj začne oziroma konča, ne? Recimo, tale podatek mi je zelo zanimiv, torej 2 rezini polnozrnatega kruha ustrezata po nagli razgradnji v našo kri 6 žlicam sladkorja. Ja, to je nenavadno, neverjetno, to je podatek iz knjige dr. Williamsa in mislim, da je realen, ne? Da je pravzaprav ta polnozrnata industrija postala velik modni hit, ne? In ljudje ga na sebi preizkušamo tudi za ceno zdravja naših lastnih otrok, ki so v vrtcih in šolah deležni tega nenehnega izobilja škroba, krompirčki, sladkorčki in tako naprej. Kaj pa gluten? Recimo, ogromno ljudi ima netoleranco na gluten kot tak. Kaj je zdaj s tem glutenom? Posledična celjaklija in tako dalje, celo obolenja na debelem črevesu, rakava in tako dalje. Vse to povezano s to novo vrsto pšenice, ki je bila forsirana prav v Ameriki. Vse dobro in tudi slabo izgleda, da prihaja ravno iz Amerike. Torej, bila je forsirana pšenica, ki ima 48 kromosomov namesto 12 od prve trave, no in to pomeni strahotne dobičke. Se pravi, to bi lahko rekli, da je bilo namensko narejeno, v tem smislu, da so dobro vedeli, kaj so naredili? Absolutno, ne, šlo je za dobiček, ni bila kakšna globalna še zarota. Torej, uporabili so kruh oziroma pšenico kot sredstvo manipulacije? Absolutno, ne, absolutno gre za to in enkrat po vojni leta 1974 šele ta ideja o prehranski piramidi zaide na Švedsko, tam pa naprej v učene glave, ki pa je niso preverjale, ne? So pač prepisovale, se veste, tako kot novinari prepišejo eno drugega in prva novica obvelja do konca verige. Ne? In tako je tudi dovolite, da mečkano sklepam stvari, pa mi povejte, če sem v pravi smislu. Ljudje se zelo bojijo vojne, ampak mislim, da smo že v vojni, ampak taki kemični vojni. In iz te vojne lahko pridemo samo na en način in sicer, da pridobimo znanje, ki je naša najboljša zdravstvena zaščita in najboljše zdravilo in da to znanje uporabimo v praksu, se pravi, da se izogibamo določenih stvari in začnemo jesti hrano, kajti trenutno na trgovinskih policah ni hrana, ampak marsikaj drugega, kar mi mislimo, da je hrana. Vse ostalo, ja. Se pravi, prvo kot prvo, mogoče spremeniti prepričanje ljudi, da vse, kar je na trgovinskih policah, ni strupeno, tako bom rekla. Tako, zelo blago rečeno, ne? Blago rečeno? Ja. Dobro. Torej, realnost je veliko bolj kruta. Resno živimo v sredi kemične vojne, kajti za napadalce je veliko ceneje in učinkoviteje, če uporabi kemijo namesto orožja. Ampak dobro, zdaj govoriva o tem, recimo, znanci, ki jih jaz poznam, ki so se odrekli kruhu, so se odrekli zaradi tega, da bi shujšali. Ja. Ampak ni to edini problem, da redi? Ne, ni. Namreč počasi pravzaprav vsi ogljikohidrati, na katere se kemično navežemo, za ljubeznijo seveda, počasi spreminjajo naravo naše presnove. Zaradi nenehnega izobilja karbohidratov v naši prehrani, večinski, pride do, torej zaradi overdoziranja z hidrati, začne maščobna presnova zastajati in odmirati. In po kakšnih 15-16 letih od mladosti naprej, ko se pojavijo fruteki in tako dalje in višek teh bombončkov sladkorjev, torej se javljajo presnovni invalidi. Torej, to so otroci, oziroma mladostniki, ki maščob svojih več ne zmorejo topiti. Ali vpliva tudi na naš na našo zavedanje prostora, smo bolj vodljivi? Tako, narava je to naredila čudovito, naše lastne sladkorje, ki jih topimo iz maščob, in ti so bolj prilegajo našim možganom, kot pa ti, ki jih uvažamo z sladkorji od zunaj v nas. Torej, tukaj gre za kemično interferenco oziroma za neujemanje. Morilska prevara, jejte več zdravih žitaric in več gibanja. Kaj ste mislili s tem? Ja, da so to korporacije, tako kot imate naftno industrijo, imate tudi pšenično industrijo. Tukaj je zaposlenih ogromno ljudi in bi njihovo, bom rekel, ukinjanje pšenične industrije bi v bistvu razrušilo celoten kapitalni ustroj družbe, sveta. Torej, sam kapitalizem temelji na karbohidratih.
Zelo zanimivo. Moje mnenje. Ja. Kaj pa recimo ajdov kruh? Pri meni je zgodba taka. Ja. Ajdov kruh zmeraj delam sama doma ali pa od lokalnega kakšnega kupim in ne razumem, zakaj ljudje kupujejo ajdov kruh in zakaj ne razumejo, da ajdov kruh ni kakor črn kruh in polbel, da ajdov kruh ima zelo specifično barvo. Ja. In koliko je ajdovega kruha recimo v tistih nekih klasičnih trgovinah? Oziroma koliko je ajdove moke? Ajdove moke je 20%, ko vi kupite ajdov kruh, imate 20% ajdove moke, brezglutensko, ostalo je pa bela moka, pšenična moka. Torej, tukaj gre dejansko za prevaro proizvajalcev oziroma... Nekdo, ki je močno zaljubljen v kruh kot tak, iz nas na jutr ne bo naredil spremembe. Jo bo pa mogoče počasi. Je dobro, da zamenja z ajdovim kruhom? Za začetek ja, samo ne ga dobi pravega, če ga lahko. Pravega ali pa ga sam naredi? Da ga sam naredi. Še boljše je sicer čim več, torej kruh je že sam po sebi sporno živilo, ker je mikrobiološko mrtvo. Torej, zato so bile te stare sorte veliko boljše, na pol živi kruhi. Esenski kruhi so bili to mogoče? No, ti so bili veliko boljši, če že kruh sploh. Ampak jaz tukaj bi kar nerodno je, tudi sam uživam kruh tu in tam, se ga pa poskušam izogibati, nekako spraviti vse skupaj na neko naravno formulo, ki je zapisana v materinem mleku. Se pravi, tam so ravnotežja, torej razmerja približno 1:1:1. Hidrati, maščobe, beljakovine. Tale visceralna maščoba, tudi videli smo fotografijo, tale je trebuh, tak pšenični trebuh. Se pravi, zelo pogost. Tukaj lahko vidimo posledico tega kruha, ne? Ja, tega prenajedanja z testeninami sploh, se ni samo kruh, so tudi ostali izdelki na bazi pšenice. Pšenica je tukaj ta, ki si zasluži eno kritično noto celotne družbe. Tega pa ni, ker so tukaj križajo lobby interesi in civilna družba smo nekako živimo v pomanjkanju realnih informacij. Torej, ta pšenica, ki je zdaj, je dejansko mutirana. Mutirana v tem smislu, da nas zasužni in zasužni tudi naše možgane? Absolutno. Postanemo psihološki odvisniki, kajti po 3 urah nivo sladkorja, ki izvira iz karbohidratnega, iz pšenice, torej ta nivo upade in mi smo znova lačni. Torej moramo jesti 5-krat na dan, namesto da bi jedli, enkrat, 2-krat, pa ne, to je zdaj čisto drugačna percepcija. Če jaz lahko svoje maščobe spreminjam v lastne sladkorje, imam energijo, tako smo takrat na tem teku nekako izračunali, da pol kilograma maščobe lastne zadošča za 100 kilometrov lahkotnega teka. Torej, imamo na sebi vsi dovolj energije. Ne pa, da jemo 5-krat na dan. Kaj to pomeni za industrijo in za dobičke, je pa jasno. Torej, mi smo preprosto lačni. Nešto sladko, rečejo Hrvati in tako naprej. Torej, nekaj sladkega, nekaj karbohidratnega, po 3 urah potrebujemo znova novi šut. Novi šut? Ja. Takole, najlepša hvala za tale pogovor in za vse informacije, ki ste jih posredovali. Kar sete bo, še mi malo poklepetala. Takole, spoštovani gledalci in gledalke, še kakšna informacija na www.klepet@kavi.si. Hvala vam tudi za vsa pisma, ki nam pišete in predvsem za to, da cenite, spoštujete te informacije, ki jih sicer kar težko pridete do njih, ampak mi smo tisti, ki iščemo resnico in vas spodbujamo k temu, da se začnemo povezovati in da širimo te informacije tudi naprej. Torej, kot sem rekla, še kaj več na www.klepet@kavi.si. Za tiste, ki nimate interneta, pa bi imeli kakšno informacijo, pa 02 6200 230 je naša telefonska številka, če želite karkoli, kar ste videli v naši oddaji in kakršnokoli informacijo. Naj vam bo svet lep.